Celjski policisti stopili na rep številčni kriminalni združbi. Za obnovo cestnega odseka Dramlje-Ponikva 377 tisoč evrov. Tina Trstenjak, tretjič v karieri evropska prvakinja. Celjski nogometaši v Murski Soboti do točke. Košarkarice Cinkarne v polfinalu pokalnega tekmovanja proti ljubljanski Ježici. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Na policijski upravi Celje so na dopoldanski novinarski konferenci pojasnili podrobnosti o opravljenih 16 hišnih preiskavah na širšem celjskem območju. Celjski policisti so v sodelovanju s pripadniki posebne policijske enote oduzeli prostost 12 osebam, ki jih sumijo neupravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami, prepovedanega prehajanja meje ter izdajanja tajnih podatkov in dajanja podkupnin. Kriminalisti so s preiskavo začeli sredi minulega leta. Ugotavljali smo, da se je na širšem območju Celja organizirala hudodelska združba, v kateri je sodelovalo več oseb, državljanov Republike Slovenije, Bosne in Hercegovine ter Severne Makedonije. Družba je delovala tako, da je na območju celotne Slovenije organizirala nakup, hrambo in prodajo prepovedanih drog, predvsem kokaina in konoplje. Hkrati se pa kriminalna združba ukvarjala tudi s prevozom ilegalnih migrantov, kot rečeno čez ozemlje Republike Slovenije. Med preiskavo so zasegli manjše količine prepovedanih drog in zbrali dokaze za več kaznivih dejanj, povezanih tako z drogami kot s prevozi ilegalnih migrantov iz Hrvaške v Italijo. Dvakrat je takšen prevoz uspel, v dveh primerih pa je policija vozilo ustavila in zajela 58 migrantov. O preiskavi se je pojavil tudi sum odtekanja tajnih informacij o predvidenih policijskih operacijah. Ugotovljeno je bilo, da s posameznimi člani te kriminalne združbe sodeluje tudi uslužbenec sodišča in sicer sodni zapisnikar kazensko-preiskovalnega oddelka sodišča v Celju. Zapisnikar je v nasprotju z svojimi dolžnosti varovanja tajnih podatkov sporočal tajne podatke članom kriminalne združbe in to počel iz koristoljubnosti. Kriminalno združbo je kot rečeno obveščal, katere aktivnosti zoper njih izvaja policija ter predvsem podatke o izvajanju prekiti preiskovalnih ukrepov. Sedaj ugotavljamo tudi, da je osumljenec neopravičeno razkril večje število kriminalističnih preiskav, najmanj 3, ter članom kriminalne združbe razkril 100 zaupnih dokumentov sodišča. To naj bi počel zlasti v zameno za odpis dolgov, ki naj bi bili prav tako povezani z drogami. Za izdajanje informacij mu grozi do 8 let zapora. Trenutno je obtožen v priporu, policija pa je skupaj oduzela prostost 12 osebam. Zoper 15 oseb smo podali kazensko ovadbo za skupaj skoraj 50 različnih kaznivih dejanj. Od tega gre za 38 kaznivih dejanj neopravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami, 4 kazniva dejanja prepovedanega prehajanja meje ali ozemlja države, kot rečeno za 2 primera, kjer smo migrante prejeli in za 2, ki nismo bili uspešni. 6 kaznivih dejanj izdaje tajnih podatkov ter 1 kaznivo dejanje dajanja podkupnine. Zaradi izdajanja tajnih informacij so bile ogrožene vsaj 3 obsežne kriminalistične preiskave. Ena izmed teh je tudi ta, kjer smo se ukvarjali z kriminalno združbo, ki je organizirala preprodajo prepovedanih drog, predvsem na lokalnem nivoju, gre za manjše količine prepovedanih drog in hkrati z ilegalnim sprovajanjem migrantov čez naše ozemlje. No, kljub temu vidite, da je bilo podanih skoraj 40, 38, podana kazenska ovadba za skupaj 38 kaznivih dejanj prepovedane droge, tako da ta preiskava je seveda bila okrnjena, to smo tudi ugotovili, bila je pa tudi na nek način deloma uspešna, smo reči. Kriminalisti sicer s preiskavo nadaljujejo, med drugim ugotavljajo tudi, kdaj in na kakšen način je prišlo do sodelovanja med zaposlenim na sodišču, ki je tam delal zadnja 3 leta, in kriminalno združbo.
Občina Šentjur je z izbranim izvajalcem, podjetjem Gal Gradnje iz Podčetrtka, podpisala pogodbo za obnovo 1440 metrov dolgega cestnega odseka na relaciji Dramlje-Ponikva. Pogodbena vrednost del znaša 377 tisoč evrov, z deli pa naj bi zaključili do konca meseca junija. V občini Šentjur imajo okrog 400 km lokalnih cest in javnih poti in skoraj ravno toliko cest ostalih kategorij. V tem tednu naj bi se začela obnova zelo dotrajane ceste Dramlje-Slatina. Gre za cirka slab kilometr in pol obnovitve cestišča, ki je resnici na ljubo zelo poškodovano, kajti tam poteka promet, lahko rečem, težjih tovornih vozil, tudi pa seveda kmetijske mehanizacije. In ta cesta že lep čas ni bila obnovljena, tako da smo se že v lanskem letu odločili in v skladu z našimi načrti izpeljali vse potrebno, da letos to cesto obnovimo, jo razširimo iz 3 metrov na 4 metre, dodamo tiste mulde, ki so potrebne, uredimo odvodnjavanje in pa seveda še vse ostalo, kar je potrebno za, bom rekel, ureditev te ceste. Obnovo ceste so na občini načrtovali že pred časom, a bo sedanja obnova v delu sovpadala tudi s sanacijo državne ceste. Žal se moramo opravičiti vsem, ki se po tej cesti vozijo, kajti trenutno bo na tem območju kar velik problem, kajti poteka tudi sanacija državne ceste. Mi smo predvidevali, da se bo sanacija državne ceste končala prej, vendar se je žal zapletlo zaradi odkupov določenih zemljišč, tako da se dajo obe investicije skupaj sovpadata, vendar predlagam, da potrpimo, da se zadeve zaključijo, kajti verjamem, da bo v 2-3 mesecih to tudi na nek način rešeno in potem ne bo prometnih zagat na tem območju. Obnova ceste Dramlje-Slatina bo stala 377 tisoč evrov, financirana pa bo izključno iz občinskega proračuna. Cesto bo obnavljalo podjetje Gal Gradnje iz Podčetrtka. Zaključek del pa se predvideva tam nekje v poletnih mesecih, predvidoma do konca junija, vendar je marsikaj odvisno seveda tudi od vremena in ostalih, predvsem epidemioloških razlogov, kajti dan danes karkoli napovedovati v tej situaciji, ko se ukrepi praktično spreminjajo iz danes na jutri, je zelo težko dejansko oceniti, kdaj bo zadeva zaključena. Sicer pa v občini Šentjur dela ne bo zmanjkalo. Imamo seveda za te dve leti v planu tiste najpomembnejše, trenutno najbolj kričeče operacije na tem področju. Dejstvo pa je, da bomo seveda tudi v skladu z našimi načrti in finančnimi zmožnostmi tudi vso to našo mrežo lokalnih cest posodabljali seveda v skladu z nekim načrtom. V občini Šentjur trenutno poteka tudi obnova državne ceste Dole Ponikva Loče, kjer je občina soinvestitor. Dela so tudi na cesti Dramlje Žiče. Tretja, zelo pomembna stvar pa je ureditev krožišča pri osnovni šoli Franja Malgaja. Članica celjskega Sankakuja Tina Trstenjak je na evropskem prvenstvu v Lizboni v kategoriji do 63 kg osvojila zlato medaljo. Za 30-letno celjanko je po Kazanu 2016 in Varšavi 2017 to tretji naslov evropske prvakinje. Trstenjakova je v finalu z Vazarjem premagala Rusinjo Darjo Davidovo. Jaz sem se odlično počutila tako fizično kot tudi mentalno in že od prve borbe sem se dobro borila, glede na to, da je ponavadi moja prva borba precej slaba, je bila danes kar dobra in je potem se sam stopnjevalo. Z Davidovo se dobro poznama, stare znanke. Pričakovala sem, kako se bo borila, mogoče me je malo presenetila, da je bila danes res močna in precej bolj neugodna kot ponavadi. Drugače pa poznamo mi svoje nasprotnice dosti dobro in vsaka ima svoj stil. Ja, nov menik bi lahko rekli temu. Super, no, pač, da sem zdaj tretjič že zmagala, to je največ, kar je kdorkoli v Sloveniji. Kot sem rekla, sem pred tem tekmovanjem prišla na tekmo bolj kot da imam tekmo. Nisem se obremenjevala z rezultatom, ampak rezultat je na koncu sam prišel. Jaz sem zelo vesela, da smo prišle po tist, kar smo vsi potihoma upali, ampak kakršnokoli napoved je zelo težko dati.
ker judo je le tak šport, ki se v delčku sekunde vse spremeni. Ampak glede na izkupiček, pa ne samo naš, ampak slovenski, sem zelo, zelo ponosna, da sem tako majhna država, ampak tako športna po srcu. Ponosna, še enkrat ponosna in glede na to, da Tina ima še veliko časa, verjamem, da bo se ta 13-ica še samo večala. V 28. krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Celja na gostovanju pri Muri remizirali z 0:0. Aktualni državni prvaki so z 28 osvojenimi točkami trenutno na 8. mestu prvenstvene lestvice, že jutri pa bodo v 29. krogu ob 15. uri gostili moštvo Aluminija iz Kidričevega. I think today we play well like team. In the defense, especially in the defense, but in the attack. S predstavo svoje ekipe sem zadovoljen. Mislim, da smo predvsem v obrambi igrali dobro. V napadu lahko igramo tudi bolje. Znamo in moramo si ustvariti še več priložnosti za zadetek, če želimo tekmece premagovati. V zadnji tretjini moramo biti bolj umirjeni na žogi. Potrebujemo dober prehod, kvalitetno zadnjo podajo. Samo na ta način bomo prihajali do zmag. Danes smo se predstavili v dobri luči. Zmanjkalo je tudi malo sreče. Zadovoljen sem z osvojeno točko, na vse zadnje smo jo osvojili v gosteh pri dobremu nasprotniku. Z mislimi smo že na naslednji tekmi, ki je za nas spet zelo pomembna. Moramo biti pripravljeni na boj. Želimo si ponoviti današnjo predstavo v obrambi in dodati še učinkovitost v napadu. Moramo nadaljevati v tem ritmu, boriti se kot eno in posledično bo rezultat prišel samo od sebe. But we must continue like tonight. We must keep and fight like a team all together and I think the results. Bila je trda tekma in mislim, da smo fantje danes končno pokazali nek karakter in da lahko na te tekme gradimo. Tvoj strel z roba kazenskega prostora je zadev okvir Murinih vrat, žoga se je na našo žalost odbila nazaj v polje. Kako daleč smo bili od zadetka, kako daleč smo bili od vseh treh točk? Ja, mislim, da en lep strel, ampak mislim, da smo si še pripravljeni neke priložnosti, s katerimi bi lahko zadeli. Ampak žal, tako kot sem že rekel, treba graditi na tem, biti bolj zbran in lahko se nadejamo novih točk pri naslednjih tekmih. Kmalo prihaja nov obračun v Knežjem mestu, prihaja takole pod navednicama rečeno seveda. Tvoj Aluminij, zate motiv več? Ja, vsekakor zame motiv več, sploh pa pogled na lestvico. In mislim, da bo to ena pomembnejši tekem. Vem, da je vsaka tekma pomembna, ampak mislim, da je to neposredni konkurent. Košarkarice Cinkarne Celje so v četrtfinalu pokalnega tekmovanja s 85-51 premagale to samo Ledito in se že 26-tič v zgodovini kluba uvrstile na zaključni turnir pokala, ki bo prihodnji konec tedna v Celju. Celjanke bodo v polfinalu igrale proti Ježici, drugi polfinalni par pa je Triglav Grosuplje. Ja, mislim, da zaslužena zmaga, visoka, od samega začetka do konca smo nekako diktirali tempo igre, bili tudi boljši, nečo vendar tudi čestitke ekipe Lediti na dobri tek. Celjanke bodo s sobotnim tekmecem danes začele polfinalno serijo državnega prvenstva, kjer se igra na dve zmagi. Moramo resno pristopiti vsaki tekmi, že čez en teden nas čaka tudi sam drugi sklepni turnir v letošnji sezoni, pokalno tekmovanje in želimo si priti v dobrem ritmu na ta turnir, da odigramo kar se da boljše, zavedamo se, da smo favoriti proti Lediti na naslednjih dveh tekmah in to bomo poskušali tudi pokazati. Po današnji prvi čaka aktualne prvakinje, v sredo v Domžalah še druga polfinalna tekma, ki bo tudi zadnji test pred zaključnim turnirjem pokala Slovenije, ki bo prihodnji konec tedna v Celju. Današnji žreb je Celjankam v polfinalu namenil ekipo Ježice. Ja, sam upam, da bomo dobro pripravljeni na ta turnir. Naredili bomo vse, da pridemo v finale pokalnega tekmovanja, potem pa bomo videli dalje. Zanima nas samo polfinalna tekma. Želim si samo, da dobro treniramo, da smo zdravi in da v kompletni postavi pričakamo ta finalni turnir. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, deloma plohami. Najnižje jutranje temperature bodo od 4-8, v alpskih dolinah okoli 1, najvišje dnevne od 10-14, na primorskem do 16 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo v zahodni Sloveniji pretežno oblačno, drugod deloma sončno. Predvsem sredi dneva in popoldne bodo nastajale plohe.
Pihal bo veter zahodnih smeri. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost. Lep in prijeten preostanek večera vam želimo. Nasvidenje.